sprejem zmagovite Ana Marije Lampič. Za praznik podeljeno 5 pletenic. S pesmijo Po poti kulture. Prostorski dokumenti na ogled. Regijski zadružni posvet. Izbirno plesno tekmovanje. Medvoški badmintonisti slavili. Lepo pozdravljeni. Ne gre drugače, kot da današnjo informativno oddajo ponovno začnemo z veselo novico, tokrat športno. V ponedeljek so domačini v Jahalnem centru Jankar v Hrašah pripravili veličasten sprejem Ana Marije Lampič, ki je prejšnji konec tedna dosegla svojo prvo zmago na tekmi svetovnega pokala v južnokorejskem Pjongčangu. Tako Ana Marija kot krajani tega dogodka še dolgo ne bodo pozabili, v upanju, da ga kmalo ponovijo. Začetek tedna natančneje v ponedeljek se v Jahalnem centru in kmetiji Jankar v Hrašah odvijal sprejem za Ano Marijo Lampič, ki je prejšnji teden razveselila celotno slovensko javnost svojo prvo medaljo v svetovnem pokalu in še ta je bila zlata. Suverene zmage se je veselila v južnokorejskem mestu Pjongčang. O prečkanju ciljne črte pa se je veselje, ki bilo tako Ani Mariji, kot vsem so krajanom ostal v spominu še zelo dolgo, pravzaprav šele začelo. S to zmago je postala tudi vodilna v skupnem seštevku do 23 let, kar je izjemen dosežek. Ko sem prišla čez cilj, sem bila res ful vesela, ampak v bistvu se sploh še nisem zavedala, da sem zmagala svetovni pokal. V bistvu sem bila zdaj bolj šokirana, ker je pač toliko ljudi prišlo in sem res sem se tresla, no, res. Po veličastni zmagi, ki jo je morala začasno, vendar hitro pozabiti, saj jo je že naslednji dan čakala nova izjemno težka preizkušnja v ekipnem šprintu v prostem koraku s Katjo Višnar. Ani Mariji je malce zmanjkalo moči, vendar sta vseeno dosegli odlično peto mesto. Ja, sigurno, to zmago sem pač odklopila in sem hotela, da s Katjo res narediva dober rezultat. Imela so res šanso za stopničke, ampak nažalost sem bila jaz tist šipkejši člen v nedeljo in tako pač je v športu. Na sprejemu se je zbralo res ogromno ljudi, kar bo zagotovo Ani Mariji vlilo dodatnih moči za prihodnje. Takega sprejema še ni doživela, vendar upa, da ga bo v prihodnje še kdaj. To se je zame zgodilo prvič in v bistvu res ful dober in vsi te sem tja vlečejo, čestitajo in v bistvu je kar naporeno. Tekma je bila nekakšna generalka za prihodnje leto, ko bodo v istem mestu potekale olimpijske igre, kjer verjamemo, da nas bo naša občanka ponovno razveseljevala z dobrimi predstavami. Sigurno je to ena prednost, da si prej ogledaš progo, prej na nej tekmuješ in veš, kje te zmanjka, kje imaš prednosti in vem, kje lahko še naredim korak naprej in da bomo prišli do dobrega rezultata tudi naslednje leto v Pjongčangu. Ob dobri hrani in pijači se je veselje nadaljevalo. Pred in po sprejemu pa so za dobro voljo skrbeli trio Grajzer. V tednu, ko praznujemo menda kot edini na svetu praznik kulture, kot dela prost dan in državni praznik, je najbrž povsem na mestu, da sedaj res nadaljujemo s tradicionalno osrednjo kulturno prireditvijo na predvečer praznika v Kulturnem domu Medvode. Leto z naslovom Sočutje. Občinska kulturna zveza Medvode je ob tej priložnosti podelila že 7. Zapored priznanja za delo na kulturno-umetniškem področju. Najvišje priznanje pletenico za življenjsko delo sta letos prejela kar dva. Franci Križaj Senice in Metod Plešec iz Sore. Kulturni dom Medvode je bil presenetljivo popolnoma poln, kar se v zadnjih letih ob podobnih priložnostih ni dogajalo pogosto. Govornik na slovesnosti, ki je nosila naslov Sočutje, je bil župan Nejc Smole, ki si je v uvodu zastavil vprašanje, ali ni sočutje pravzaprav sotočje čistih čutov. Po odgovore o človekovem spoznavanju samega sebe se je zatekal v rimsko kulturo Marku Aureliju in Seneki in k filozofom stare Grčije, Heraklitu, Demokritu, Antifonu in k Platonovim trem etapam človekovega osebnega razvoja. Najprej mora človek znati spoznavati samega sebe, se na to pogovarjati samim seboj in kot tretje urejati prostore znotraj sebe v harmonijo. Le to
pa je, priznajmo si, najtežje človekovo delo. Lahko bi rekel celo njegovo največje življenjsko poslanstvo. Da kar se da velikokrat premagujemo samega sebe in si tako kraljujemo, ne pa sužnjujemo. In še sklepne besede. Spoznavanje samega sebe nas privede do ponižnosti, ker se zavemo svoje majhnosti. Odvzame nam vsakršno ponašanje pred drugimi, ki jih spričo tega lahko sprejemamo le še kot brate. In ne glede na to, kolikokrat imamo različne poglede, če tudi 70x7, vedno znova znamo odpuščati. In takrat v nas in iz nas pritečejo čisti čuti in se v sotočju srečajo v sočutju. In takrat ni več vrag, le še sosed je mejak. Občinska kulturna zveza je v skladu s pravilnikom že 7. leto zapored podelila 3 vrste priznanj in zahval. Zahvale podpornikom, torej tistim, ki s finančnimi sredstvi oziroma materialom pripomorejo k izvajanju kulturnih projektov. Pletenico za izjemne dosežke v preteklem letu in kot posebno žlahtno priznanje pletenico za življenjsko delo. Pletenice so avtorsko delo Renate Grmovšek. Na podlagi javnega poziva je o dobitnikih letošnjih priznanj odločala posebna komisija s predsednikom Janezom Koscem na čelu. Odločitev je bila težka, ampak smo bili zelo soglasni, saj komisija, da pri tem, ko smo njihove življenjepise poslušali in videli in tudi ocenili, recimo, ko hodimo od enega kraja do drugega kraja, ki jih to spremljamo, smo se odločili tako, da mislim, da so bili izbrani te pravi. No? Torej, recimo ste soglasni, pa ste kdaj že rekli, na tem odru bi mogel ostati še kdo? Ja, na tem odru bi mogel biti ostati še kdo, vendar na koncu smo se kar tako odločili, da imajo še priložnost tisti, ki so bili tudi nominirani. Kandidatur je bilo namreč 9, podeljenih priznanj pa le 6, kar kaže na to, da pletenice niso nekaj samoumevnega, kar sledi kandidaturi. Priznanje sponzorja kulturno-umetniškega ustvarjanja je letos pripadlo papirnici in knjigarni Čitanka za 15-letno doniranje risarskega in slikarskega materiala ter praktičnih nagrad. Predvsem smo bili presenečeni, no. Ko sem klele gor stal prele, pa ki je povedala, koliko daril smo že dali, mislim, taka številka je kar runo, se rečeš, wow, a to, kaj je bilo, a ne, ker pač nam pridajo, vprašajo, če bi dali, vedno damo, ko ne pričakujemo nič nazaj, ker je res pomemben za mladino, za kulturo, da nekaj dobijo, da so nagrajeni, a ne. Prejemniki pletenice za izjemne dosežke v preteklem letu so tokrat 3, 2 sekcije in 1 posameznik. Umetnostni zgodovinar, etnolog, slikar, lutkar in še kaj, Roman Veras, je ob podobnih priložnostih že stal na odru v različnih vlogah. Tokrat pa je pletenico prejel predvsem za projekt dokončanja prvega dela celovite podobe Aljaževe domače v Zavrhu s postavitvijo vseh elementov opreme hiše, ki bi danes rekli dnevna soba. Skratka, ponovno je pletenica pripadla članu društva Jaram za prispevek k promociji Jakoba Aljaža in njegove domačije. Pletenico za posebne dosežke je prijela tudi odrasla gledališka skupina Kuda Franceliški Finžgar Senica za projekt Igre na prostem, iščeva bogatega zeta, s katero so privabili preko 800 gledalcev z cele Slovenije in za 2 vikenda postavili Senico v središče medvoškega kulturnega dogajanja. Ma kdo vse je zaslužen za tole pletenico? Točna številka, ne vem, če bo šla, jaz bi rekel, nekje okrog 50 ljudi zagotovo tukaj zraven sodeluje. To so redarji, to so scenaristi, to so igralci, režiser, suflerke v končni fazi, pa krasivke, pa potem tisti, ki so pomagali postavljati, pa pospravljati, pa odr, tukaj zadej 20 moških sničanov, ki so pomagali odr postaviti, ki ga še zmer sami peš postavljamo, tako da tukaj res, jaz mislim, da pod 50 ne, si zagotovo ne. Vi osebno ste imeli kakšno vlogo pri tej igri na prostem? Ja, moja vloga je bila sestavljena iz več delov, bil sem igralec, bil sem vodja same predstave,
Seveda sem pa zmer zraven tudi kot predsednik društva. No. Pletenico za posebne dosežke v minulem letu je prejel tudi mini lutkovni oder Kuda Pirniče, predvsem za produkcijo lutkovno gledališke predstave Zvezdica Zaspanka, s katero je mlada gledališka skupina skupaj starši in mentori promovirala slovenski jezik in kulturo tudi v tujini, v Avstriji in na Hrvaškem. Priznanje gre predvsem otrokom, ker s tako zavestjo in z veseljem in s svojimi talenti ustvarjajo vse te predstave. Kot upirniče, ki nam omogoča prostor in občini Medvode, predvsem pa Bredi Rovšek, ki je idejni vodja in vse, od režiserke do skupina zdrži. No. Lansko leto Kulturna zveza Medvode priznanja za življenjsko delo ni podelila. Letos pa sta bila nagrajenca kar dva. Metod Plešec je pletenico prejel za 60-letno izjemno delo na različnih področjih kulturnega delovanja. Ja, zelo sem vesel, potokle potaklimo dolgo časa, da človek nekaj taha doživi, da dobiš takle priznanje. Metoda Plešca prepoznamo predvsem kot pevca v različnih pevskih sestavih. V Moškem pevskem zboru Kuda Oton Župančič Cora na primer prepeva že od leta 1957. Preizkusil se je tudi kot igralec. Več kot desetletje pa je iz harmonike izvabljal prave zvoke za spremljanje folklorne skupine. Sem začetnik, prvi pa sestra, sta začela igrati. Ona je vodila, jaz pa harmoniko. In takrat se je začela folklora v Sori. Za harmoniko rad prime tudi Franci Križaj, ki je pletenico prejel za 60-letno izjemno delo na različnih področjih kulturnega delovanja na Senici in v občini Medvode in se tako pridružil bratu Tinetu, ki je tako priznanje prejel pred leti. Ogromen mi pomen. No, prvič je presenečenje, drugič sem pa prav vesel priznanja, ker to te da spet en elan pri teh letih za naprej. Jaz sem malo začel, zelo mlad, pa mislim, da sem zelo star nehal. Franci Križaj je v javnosti prepoznan kot glasbenik, fotograf, prostovolec, organizator kulturnih dogodkov, med drugim vesele harmonike, vodja pevske skupine in seveda kot igralec. Svoj igralski krst je doživel že leta 1956 v ljudski igri Veriga in nadaljeval v številnih vlogah, med drugim tudi v oblačilih Dedka Mraza, pa v predstavah Pričarani ženin, Meniki, Davek na samce, Gospodska kmetija, Pri belem konjičku in tudi pri prej omenjeni lanskoletni igri Na prostem Iščeva bogatega zeta. A na kaj sem najbolj sem jaz ponosen? Na našo Sniško verigo, pa te moje vloge v verigi, ki so pravzaprav štir. Najbolj mi pa v spominu prva, ki sem bil najmanjši, ki sem bil 8 let star, z teh tam se tudi najbolj spominjam takih lepih dogodkov. Osrednjo občinsko prireditev ob kulturnem prazniku sta sooblikovala godalni kvartet Godivas, ki ga sestavljajo izbrane članice Orkestra Slovenske filharmonije in Igor Velše, ki je odlično interpretiral prav tako odlična literarna dela medvoških osnovnošolcev in jih tako postavil na višjo raven, kar je bila tudi temeljna ideja režiserke Sabine Spanjol. Če se je kdo vprašal, zakaj nismo tudi Romana Vera zaprosili za izjavo, zgolj pojasnilo, da smo ga, vendar je prišel na slab glas in so mu zdravniki prepovedali govoriti. Zato so v njegovem imenu govorili drugi tudi na včerajšnjem odprtju stalne razstave v Aljaževi domačiji v Zavrhu z naslovom Aljaževa doba, slovenska podoba, ko se je rodila narodna noša. Več o razstavi v prihodnji oddaji, tokrat pa še o stalnem dogajanju na istem prizorišču ta dan. Moški pevski zbor, ki že več kot 60 let prepeva pod okriljem Kud Oton Župančič Cora, je včeraj na sam državni praznik v čas kulturnemu prazniku že 15-tič odšel s pesmijo Po poti kulturne dediščine. Ponovno z namenom, da spomeniki, grobovi, rojstne hiše in ostale obeležja, ki nas opominjajo, da so v naši okolici živeli in delali veliki može, v teh dneh ne bi samevali. Že 15-tič po vrsti, rekel, vsako leto, razen lanskega leta, zaradi bolezni, hodimo po teh kulturnih obeležjih naših kulturnih moži ali pesnikov, pisateljev in ena izmed naših je tudi hiša, rojstna hiša Jakoba Aljaža, tu v Zavrhu,
ker je pač to naš patron občine Medvode. Mi smo jih s kamero ujeli v Zavrhu, pred rojstno hišo Jakoba Aljaža, kjer so počastili spomin na tega velikega Slovenca. Že predtem pa so pot začeli v domačem kraju in zapeli pri spomeniku Frana Seleškega Fižgarja in Valentina Vodnika. Glasbo izbiramo po ključu čist preprosto iz repertoarja, ki ga izvajamo klasično na drugih nastopih, predvsem pa se skoncentriramo na Aljaževe pesmi, na Gregorčičeve pesmi, to se pravi na pesmi ljudi, ki so jih oglasbili oziroma ki so za to okolje pomembni. Dejansko je kar težko najti nekaj novega, se trudimo, iščemo kakšno popestritev. Mislim pa, da najbolj užgejo pesmi, ki jih ljudje poznajo, se z njimi poistovetijo. Mislim, da Triglav vsekakor mora biti v repertoarju. S pesmijo po poti kulturne dediščine niso odšli le lansko leto in še to zaradi bolezni. Pot pa jih je v teh 15 pohodih vodila po različnih trasah, vedno pa začnejo v domači Sori. Letos prvič so šli s pesmijo po kar 4 občinah in na svoji poti dodali še 2 novi lokaciji. Letos smo dodali še 2 nove lokacije, glede na to, da smo 15, da imamo 15 udeležb in da bomo prisotni v 4 občinah krati. To se pravi, prve 2 postojanke so bile občine Medvodah, potem gremo v občino Kranto je na Podrečo, kjer je naš Simon Jenko. Potem se odhajamo v Kamenk, v 11:30 smo tam pred hišo, galerijo Miha Maleša in nazadnje v Cerkljah, to je občina Cerklje, tudi Boršnikova rojstna hiša. Med samim petjem so poskrbeli tudi za recitacije, za pogostitev pevcev in obiskovalcev pa je tu v Zavrhu poskrbelo društvo Jaram. Nekaj kulture v ožjem pomenu besede puščamo še za prihodnjo oddajo. Nadaljujemo pa s kulturo bivanja. Od ponedeljka dalje je v sejni sobi občine Medvode dober mesec na ogled in v razmislek razgrnen osnutek občinskega prostorskega načrta skupaj z okoljskim poročilom. Javna obravnava bo 22. februarja, predvidoma še prej pa naj bi prostorske dokumente obravnaval občinski svet. Slednji se je s tako obsežno materijo zadnjič seveda ne v tej sestavi seznanil pred skoraj 9 leti. Od takrat pa le še ob točki pobude in vprašanja. Svetniki so namreč dejali pobude, naj se vendarle na pristojne apelira hitrejši odzivnosti. Vprašanja pa so se pojavljala predvsem takrat, ko je v javnost pricurljala kakšna dodatna občinska pobuda, ki naj bi se umestila v občinski prostorski načrt, pa je razburila javnost. Ena takih pobud občine, seveda še pod vodstvom Stanislava Žagarja, je bila za umestitev turistično-tehnološkega parka v Hrašah, kar je po mnenju krajanov le milejši izraz za dirkališče. Če najprej odgovorimo na vprašanje, kaj se je dogodilo z nekaterimi pobudami, ki so pred 9 leti in kasneje, javnost pa tudi občinski svet spravljale v dvome, večine v tokratnem osnutku občinskega prostorskega načrta ni več. Bodi si, ker jih je občina umaknila, bodi si, da niso padle skozi sito mnenj in smernic nosilcev urejanja prostora. Tako v njem ni več turistično-tehnološkega parka, ne v Hrašah, nekje drugje, ni več načrtovane več stanovanske gradnje v Žlebeh, se gradnje tam ne dopuščajo, niti poplavne karte, v obrtni coni Preska ni več načrtovanega zbirnega centra za komunalne odpadke, ampak na Jeprci, ni več načrtovanega pokopališča v Spiljah, ampak širitev obstoječih, na območju Donita ni več načrtovanega središča Medvod z mestnim trgom, ostaja pa načrtovano naselje luksuznih hiš na dosedanjem območju zelenih površin, namenjenih za šport in rekreacijo v Vikrčah. In kakšne so glavne karakteristike od ponedeljka dalje razgrnjenega gradiva, ki je vseeno sobo v občini Medvode že privabil lepo število ljudi? Katero je tisto običajno vprašanje oziroma s kakšnim problemom se potem obrnejo na vas? Ja, seveda, občane najbolj zanima, če je njihovo zemljišče, če je njihova pobuda pozitivna oziroma če jim je bila sprememba namembnosti zemljišča odobrena. Največkrat gre seveda za spremembe namenske rabe, za potrebe gradnje individualnih stanovanjskih objektov. Nekaj pobud se pa tudi nanaša na posebna določila gradnje na zemljiščih.
V sklopu osnutka občinskega prostorskega načrta je bilo obravnavanih kar 725 pobud, ki so jih podale fizične in pravne osebe in so bile prejete do konca oktobra 2013, ko je občina na ministrstvo oddala vlogo za izdajo smernic oziroma prvih mnenj na osnutek odloka. Z upoštevanjem leteh je bil pripravljen dopolnjen osnutek, ki pa vključuje le pobude, ki so skladne s prejetim mnenjem in smernicami nosilcev urejanja prostora. Teh pa je kar nekaj, njihove odločitve pa včasih tudi nerazumljive. Izdelano je bilo tudi okoljsko poročilo ter analiza poplavnosti občine za obstoječe in za predvideno stanje. Gradivo je v nasprotju z običajno prakso razgrnjeno le v sejni sobi občine Medvode. Občina Medvode si je tekom celotnega postopka priprave tega dopolnjenega osnutka res prizadevala, da smo občane obveščali o njihovih pobudah preko telefona, osebno so se zglasili na sedežu občinske uprave. Tako da velika večina ljudi je do dneva javne razgrnitve vedla, kakšno je pač stanje njihove pobude. Drugače pa lahko občani javno razgrnitev spremljajo oziroma si pogledajo tudi na spletni strani občine Medvode in seveda tudi na oddelku za okolje, prostor in razvoj. O končnem številu pozitivno obravnavanih pobud je sicer težko govoriti, saj so bile nekatere podane večkrat, enake ali spremenjene. Izplen je tako približno 35%. In kaj lahko storijo tisti, ki se z osnutkom ne strinjajo? Vsi občani oziroma vsi zainteresirani lahko na dopolnjen osnutek odloka podajo pripombo. Te pripombe se seveda lahko nanašajo tako na strateški del kot na izvedbeni del našega odloka in tudi okoljsko poročilo. Se pravi na prostorske izvedbene pogoje in na spremembe namenske rabe. Ker se moramo zavedati, da znotraj odloka OPN rešujemo tudi nova določila prostorskih izvedbenih pogojev, ki določajo nove pogoje na zemljiščih, nove pogoje za gradnjo. In medtem, ko so številni pobudniki individualne stanovanjske gradnje morda razočarani, se je večina načrtovanih posegov na kmetijsko zemljo prve kategorije zavrnjeno, pa je občinska uprava vendarle zadovoljna z nekaterimi večjimi spremembami namenske rabe prostora, ki so osnutke občinskega prostorskega načrta vendarle dobile mesto, kot na primer širitev obrtnih con v Preski, Vašah, Sori na Jeprci in v Mošah, prestrukturiranje območja Agroimone v Hrašah, postavitev dveh brvi v Medvodah, ene čez reko Savo pri občinski stavbi in druge čez reko Soro pri nogometnem igrišču, sprememba prostorsko-ureditvenih pogojev za gradnjo v centru Medvod, novo območje za centralne dejavnosti v Preski in širitev leteh ob podružnični osnovni šoli Sora, center za ločeno zbiranje komunalnih odpadkov na Jeprci, tokrat ob obstoječi gramozni jami, načrtovana je ureditev dveh območij urbanega vrtnarjenja in predvidena so tudi območja za morebitno izgradnjo parkirišč na Zbiljski Dobravi, v zavrhu za potrebe obiskovalcev rojstne hiše Jakoba Aljaža in za pohodnike, pod Starim gradom v Smleniku in dveh na Topolu in še bi se kaj našlo. Zavedati se moramo, da občina po javni razgrnitvi in na podlagi podanih pripomb sprejme tudi stališča do teh pripomb in pripravi predlog. Predlog odloka se ponovno pošlje nosilcem urejanja prostora v presojo in na podlagi prejetih soglasij je v bistvu pred nami končna verzija odloka o občinskem prostorskem načrtu, ki jo obravnava občinski svet in tudi sprejme. In odgovor na vprašanje, kdaj lahko pričakujemo sklepno dejanje? Mi smo nekako optimistični in si želimo oziroma bomo napeli vse moči, da bi bil občinski prostorski načrt sprejet še pred dopusti v letošnjem letu. Dopolnjen osnutek občinskega prostorskega načrta bodo v precep vzeli tudi občinski svetniki in tako kot vsi ostali bodo lahko dali pripombe nanj. In tako kot ostali bodo morali postreči s tehnimi argumenti, če bodo hoteli prepričati strokovno javnost soglasodajalce, da morda kakšno sedaj zavrnjeno pobudo vendarle umestijo v občinski prostorski načrt. Veliko večjo možnost za uspeh bi imeli, če bi kakšno sprejeto pobudo iz osnutka izločili, to pa ni pričakovati. Na že v prejšnji informativni oddaji smo poročali o pomembnejših odločitvah, ki so jih občinski svetniki sprejeli v prvi polovici lanskega leta.
ritem. Poleg slavnostne seje so se na rednih sejah sešli 8-krat, 4-krat po počitnicah in tokrat o teh. Čeprav zanje občinski svetniki niso porabili največ časa, je bila osrednja tema prve popočitniške seje sveta konec septembra, 17. po vrsti v tem mandatu, vendarle rebalans proračuna za leto 2016 ali lepo po slovensko popravek proračuna. V preteklosti so bili rebalansi bolj izjema kot pravilo. Zdaj pa imamo kar vsak let, pa ne vem, ali res se situacija toliko spreminja ali smo malo neprevidni pri načrtovanju. Seveda in takle rebalans ni noben bau-bau oziroma nič kaj posebenega in rebalans prejet pomeni, da smo dobro gospodarili, da smo sredstva, ki so bila na razpolago, porabili tam, kjer smo jih lahko, da tam, kjer jih nismo mogli, jih pač damo tam, kjer jih lahko, da gredo nekam v zrak oziroma da denar ne koriščen ne stoji na enem računu za nevenka. Rebalans proračuna je namreč temeljil na nekaterih dejstvih. Ker država ni izdala odločbe o dodelitvi kohezijskih sredstev, se ni začela gradnja kanalizacije v Pirničah. Ker ni bilo ustreznega državnega razpisa, se ni izvedla ekološka sanacija osnovne šole Smlednik. Ker še ni bilo novega občinskega prostorskega načrta, ni bilo možno graditi zbirnega centra za nenevarne komunalne odpadke na Jeprci. Ker je bilo potrebno že v letu 2016 zagotoviti vsa sredstva za regijski center za ravnanje z odpadki, je bilo potrebno zagotoviti že v tem proračunu cel milijon evrov. Je pa padec cen v gradbeništvu omogočil, da so se nekateri projekti, ki so bili načrtovani kot dvoletni, realizirali v celoti v enem letu. Ker ravno zaradi tega, ker je bil proračun sprejet decembra in to z vso gotovostjo trdem, smo mi lahko marca dali ven razpise, ki so bili cenovno veliko bolj ugodni in smo lahko izvedli tako obsežen program investicij, kot je letos bil. Občinski svetniki so na 18. seji v začetku oktobra sprejeli tudi odlok z zelo dolgim naslovom, katerega poanta pa je javno-zasebno partnerstvo za energetsko sanacijo javnih objektov, za katero pa občina ne bi prispevala prav veliko. Odlok je namreč osnova za uspešno kandidiranje na razpisih, ki podpirajo javno-zasebno partnerstvo oziroma po novem govorimo o energetskem pogodbeništvu, kar v praksi deluje tudi kot neke vrste kreditiranje. Zasebni investitor na osnovi ocene prihrankov, ki jih bo z energetsko sanacijo dosegel, javnemu partnerju, torej občini Medvode, omogoči takojšno izvedbo energetske sanacije na objektu. Sredstva evropske kohezijske politike naj bi se sofinansiralo 40% upravičenih stroškov, za ostalo pa naj bi poskrbela zasebnik in občina. V konkretnem primeru slednja le 9% sredstev celotne operacije in DDV. V konkretnem primeru gre za 3 šole in enoto vrtca Medvode. Gre za projekt v skupni vrednosti 950 000 evrov. Ti objekti ustrezajo tudi pogojem in merilom iz navodil Ministrstva za infrastrukturo, prek katerega se vodijo razpisi. Padel pa je tudi predlog, da se v proračunu za naslednji 2 leti zagotovijo sredstva za lastno ekološko sanacijo objektov, ki ne ustrezajo razpisanim pogojem. In to je objekt kulturni dom Medvode, o katerem sem veliko govoril in bom še in bom izkoristil vsako priliko, da na to potrebo opozorim. Na tej seji so občinski svetniki sprejeli tudi odločitev, ki jo na prejšnji seji še niso uspeli. Dali so soglasje k imenovanju Gorazda Renka iz Ljubljane za direktorja javnega zavoda Sotočje za mandat 5 let. Na 19. seji sredi novembra je padla končna odločitev za vzpostavitev režijskega obrata. Kot je navedeno v odloku, naj bi sprva ta skrbel za urejanje in čiščenje 90 000 m2 javnih površin in zelenic, urejal in vzdrževal 56 avtobusnih postajališč, vodil in urejal zbirni center za ločeno zbiranje odpadkov in postopno prevzel urejanje in upravljanje pokopališč. Mi smo ocenili, da je režijski obrat primeren za občino Medvode, ker ima vse tiste bolj zahtevne stvari že podeljene, torej vodooskrbo, odpadke, smeti, javni potniški promet in tako imamo urejen drugi. In tukaj smo se srečali z dvema sistemoma praks. En je ta, ki bi ga tudi mi želeli in verjamem, da je to tisto, na kar ste vi apelirali, torej da je to odzivna služba, ki sama kaj naredi po domače povedano,
Videli smo pa tudi primere režijskih obratov, kjer pa so zaposleni služili bolj kot telefonisti. Se pravi, da dvigujejo telefon in kličejo zunanje, da pridejo delati. Ne? Argumenti, ki so prepričali zadostno število svetnikov, so bili manjši stroški, večja odzivnost in zaposlovanje. Ena izmed dilem, ki so izpostavili občinski svetniki, pa kje dobiti delavce, ki bodo delo tudi videli. Da bo ta režijski obrat zaživel, pa da bo res kvalitetno se bomo mogla občinska uprava, ali pa ne, najbolj še občinska uprava, zelo močno potruditi, da dobimo res kvalitetne delavce, da bo upravljal to delo s srcem, pa da bo res imel manjše stroške, kot so do zdaj bili. Čestitam nam vsem, sprejeli smo proračun za leto 2017. Glede na to, kako složni smo, ni nobene velikega veselja. Predvidevam, da zato, ker se vsi zavedamo, kako zahteven proračun smo sprejeli. Proračuna za leto 2017 in 2018 so občinski svetniki na 20. seji v začetku decembra sprejeli skoraj soglasno. Gre za dva rekordna proračuna, tako na prihodkovni kot na odhodkovni strani, med 18 in 20 milijonov evrov. V dveh letih je namreč potrebno zagotoviti dobrih 12 milijonov in pol evrov za izgradnjo kanalizacije, tako imenovani projekt C0 in za hkratno obnovo meteorne kanalizacije in obnovo vodovodnega omrežja še dodatnih skoraj 4 milijone in pol. In zato ne gre drugače, kot da je predvideno tudi zadolževanje. Iz obrazložitve glasov pa je velo predvsem zadovoljstvo, da so bili prav vsi svetniki povabljeni na predhodna usklajevanja, čeprav se veliko sploh ni dalo. Svetniška skupina Slovenske demokratske stranke je sodelovala na vseh usklajevanjih z vsemi svetniškimi skupinami, ki so to želele. Zato menimo, da je proračun, da sta proračuna usklajena in jih bomo podprli, tako 17, tako 18. Meni osebno je bilo zelo všeč usklajevanje v smislu predpriprave pred osnutkom in predlagam gospod župan, da se ta praksa nadaljuje. Prvič v novodobni zgodovini občine Medvode so občinski svetniki in to soglasno sprejeli sklepe o ugotovitvi javne koristi, ki so podlaga za razlastitev nepremičnin. Gre za tri primere, ko so vsa predhodna pogajanja in dogovarjanja naletela na gluha ušesa lastnikov zemljišč, ki jih občina potrebuje za realizacijo dveh večjih projektov. Za rekonstrukcijo ceste skozi Zbilje, izgradnjo pločnika in dveh avtobusnih postajališč in za ureditev krožišča in navazovalnih krakov in si izgradnjo pločnika od Svetja do Senice. Razlastitev ima pravno podlago v 12. členu zakona o cestah, saj gre za primere rekonstrukcije ceste, za katere ni potrebno spreminjati prostorskih aktov in s katero ne posegajo izven varovanega pasu obstoječe ceste. Ko pa gre za javno korist, pa predlagam, da ne samo, da je to prva zdele, pač prvi tak sklep v zgodovine občine Medvode, ampak predlagam, da postane tudi tradicionalen. Naj bo to prvi tradicionalni sklep. Vsi lastniki imajo seveda še vedno možnost, da se razlastitvi nepremičnine izognejo. Saj, če gre verjeti izkušnjam od drugje, se lahko zgodi, da bodo odškodnine, ki bi jo v primeru razlastitve določilo sodišče, nižje od sedaj predlagane. Ta je solidnih 7 evrov in 81 centov za kvadratni meter kmetijske zemlje. Poudarjam, v obcestnem pasu, kjer, če bi se vsi držali tistega, kar je treba, ker se kmetuje, se pravi, da grejo s takim odmikom stran od ceste, kar je treba, je to v resnici precej neuporabno. Seveda se odpre drugo, ko mi boste vzeli ta meter, bo šla neuporabna površina še eno stran, še en meter tja. Ampak govorimo o delu, ki tako ali tako sodi v obcestni pas, kjer je lastninska pravica ali pa pravica uporabljati zemljišče že na nek način okrnjena z državnimi predpisi, v tem primeru zakonom o cesti. Na zadnji seji v letu 2016 so občinski svetniki odločitev o tem, kaj naj bi se gradilo, če sploh kaj, v neposrednji bližini hotela Medno in kako naj bi to izgledalo, prestavili na naslednjo sejo. V novo leto.
In to ni bilo prvič, saj so se tudi v prejšnjem mandatu soočali z dvomi, le da so bili tokrat ti bolj posledično naravnani. Kakšno obremenitev bi novih 13 objektov, po vsej verjetnosti več stanovanjskih, pomenilo za obstoječo komunalno ureditev na tem območju, oziroma za obstoječo komunalno neurejenost območja med Tometovim mostom in motelom Medno. V petek je bil v Medvodah v domu enega od dolgoletnih medvoških zadružnikov v prijetnem ambijentu gostilne Mihovec regijski posvet zadružnikov Gorenjske in Kamniško-Zasavske regije. Značilnosti regije so sledeče: 14 kmetijskih zadrug, med drugim tudi medvoška, ki skupaj premorajo skoraj 40 milijonov evrov kapitala in so v lanskem letu ustvarile za dobrih 142 milijonov evrov dohodkov. Nepreslišano pa je ostalo tudi zagotovilo Petra Vriska, predsednika Zadružne zveze Slovenije že zadnjih več kot 20 let, da bo Deželna banka Slovenije ostala v slovenskih, torej prvenstveno zadružnih rokah, in da Semenarna Ljubljana ostaja tista, ki bo še vnaprej vzdrževala slovenske avtohtone sorte semen. Regijski posveti zadružnikov po celotni Sloveniji so stalnica v začetku vsakega leta. Ja, taki posveti so zelo pomembni. Ne? Ni dovolj samo, da imaš voljo ali poštenje, nekaj treba imeti tudi znanje. In to je v smislu teh srečanj, ki jih je verjetno še premalo, ne? Je v tem, da si pridobivamo znanje za, ali pa si pridobivajo ljudje znanje za vodenje in upravljanje z tem, kar je, to se pravi kmetijskih zadrug. Zadružništvo ni samo pač neka formalna oblika, je tudi prednost. Ne? Imaš priložnost boljše gospodariti, kot bi sicer kot posameznik. Posveta se udeležujejo zaposleni v zadrugah in predvsem člani upravnih in nadzornih odborov, ki so v zadrugah ne nazadnje glavni akterji odločanja. V kmetijstvu se črta težko potegne pod vsako poslovno leto, dober kazalec pa je desetletno obdobje. Peter Vrisk, predsednik Zadružne zveze Slovenije, to obdobje ocenjuje za uspešno. Promet na zadrugo podvojili, povečali skupno premoženje, okrepili deželno banko, prišli do lastništva v Semenarni Ljubljana, tako da sistem zadružnice krepi. In pomembno je to, da takrat, ko je družba in gospodarstvo v največji krizi, takrat se zadruge najbolj okrepijo, ker takrat, ko vsem gre dobro, takrat bi se zadruge ne rabi. Ne? Ko pa pride kriza, takrat je videl, da moramo stopiti skupaj in da le združeni močmi lahko nekaj postorimo. Je zadružništvo en sistem, ki preživi vse politične in gospodarske sisteme? Absolutno. Poglejte, zadružno gibanje v svetovnem merilu je najmočnejše gibanje. Milijarda ljudi je članov zadrug. Ni države, ni političnega sistema, ker zadružni sistem ne bi bil prisoten. Zadružna ideja je tista, ki na dolgi rok zagotavlja človeka vredno preživetje. En član, en glas. V zadrugi ne more neka manjša skupina obogateti, pobrati premoženje drugim, kaj se lahko zgodi v delniških družbah in v DOO-jih. Pri njih doma se je v zadružništvu vedno spoštljivo govorila. Malo zares ob vseh funkcijah, ki jih imate, koliko ste še kmet? Ja, jaz sam, no to vam pa moram povedati, lejte, jaz večino, 90% vsega dela na kmetiji upravim sam. Imam 20 hektarsko kmetijo, 90% sam. Vsa traktorska dela, tudi večina ročnih, vse napravim sam. Kot rečeno, v Gorenjski in Kamniško-Zasavski regiji bolj ali manj uspešno deluje poleg medvoške še 13 kmetijskih zadrug, skupaj 444 zaposlenimi in 3546 člani. Teme posveta pa so prav tako že ustaljene, poleg aktualnih zadružnih vsebin tudi predstavitev aktualnega dogajanja na področju kmetijske zakonodaje in načrtovanih javnih razpisov v okviru ukrepov kmetijstva. V nasprotju z ustaljenim prepričanjem je Šuštaršič prepričan, da denar je. Le vprašanje je, kako je ta izkoriščen. Verjetno se še nikoli ni toliko vrtelo tega denarja za podporo. V bistvu ne bi rekel podporo, ampak za nadomeščanje izgube dohodka, da je lahko hrana cenejša, kot bi sicer bila. Samo drugo vprašanje pa je, kako je ta zadeva izkoriščena. Najbolj se veseli nacionalne sheme kakovosti oziroma označevanja proizvodov pridelanih in predelanih v Sloveniji z označbo izbrana kakovost in posledično krepitve zaupanja v slovensko hrano. Jaz upam, da bo pravilno speljano, ne?
kot je praksa recimo v sosednji državi, Avstriji, Italiji, ljudje cenijo domače in vejo, kaj pomeni domače. Medtem ko pri nas je ta trend se razvija v pozitivni smeri. Vedo, kaj je domače, tudi če je kakšen evro dražje? Ja, to je pa drugo vprašanje. Ljudje bi radi imeli za isto ceno boljšo kvaliteto, ker pa včasih ni mogoče. Mi zdaj delamo na tem, da bi oblikovali to skupno zadružno blagovno znamko, torej da bi vse zadružne trgovine imele ta skupni znak. Ko potrošnik prišel v to trgovino, bo vedel, aha, če ta znak gor, tako Raiffeisen v Nemčiji recimo, se ve, to je domače, slovensko, kvalitetno, kratka veriga od polja do pač do trgovinske police. Če rečeš danes nekaj, hočem nacionalno, slovensko zaščito domačega lastništva, že kar starokopitno izpadeš, ampak vsak kmet se zaveda, da hoče biti lastnik na svoji zemlji, lastnik v svoji hiši. In mi kot zadružni sistem smo istega mnenja. Mi ne podpiramo tujih prevzemov, mi ne podpiramo tega, da pravi država, mi ne znamo gospodariti in prodati vse banke, vse podjetja, prodati za mali denar. Okrog Zadružne zveze Slovenije oziroma okrog njenega prvega moža Petra Vriska se sicer kar precej špekulira, saj je slednji na njenem vrhu že vse od leta 1996. Posledično je predsednik kapitalske zadruge, ki je skoraj da 48-odstotna lastnica Deželne banke Slovenije, v kateri pa je predsednik nadzornega sveta. Slednja pa se je aktivno vključila tudi v reševanje Semenarne Ljubljana. Zato je Vriskar v uvodnem pozdravu zbranim na tokratnem regijskem posvetu dal dve zagotovili, da je Semenarna Ljubljana uspešno zaključila postopek prisilne poravnave in da Deželna banka Slovenije dobro posluje in zagotovo tudi vnaprej ostaja v slovenskih rokah. Ja, Deželna banka je bila in tudi bo v večinski zadružni lasti. V teh letih obstoja Deželne banke je bilo že kar nekaj poskusov nekih tujih, torej da bi neki tujci ali pa tudi domači neki tajkuni prevzeli Deželno banko, vendar jim ni uspelo. Deželna banka dobro dela in Deželna banka je temelj slovenskega kmetijstva. Praktično vsaka kmetija dela z Deželno banko, večina zadrug dela z Deželno banko. Mi smo tisti, ki ne zapiramo poslovalnic. Mi smo tisti, ki dejansko živimo s kmetom, mi poznamo te naše kmetije. Mi tudi, ko kmet pride v težavo, se z njim usedemo in napravimo nek reprogram, da ga rešimo. Ne tako kot tuje banke, ki pride, obljubijo neke ugodne pogoje in potem, ko pride do kritičnega momenta, enostavno se usedejo na premoženje. Bo kredit poplačan? Kako? Bo kredit poplačan? Kredit bo poplačan, sigurno. V javnosti so se namreč pojavile napovedi, da bo avstrijska banka BKS, ki je kapitalski zadrugi za dokapitalizacijo Deželne banke Slovenije, dvakrat doslej odobrila kredit v skupni višini skoraj 11 milijonov evrov zaradi nezmožnosti odplačevanja kredita zasegla njen delež v Deželni banki in da zanj že išče kupca. Posledično naj bi se podoben scenarij dogodil tudi Semenarni Ljubljana. Če bi se to dejansko zgodilo, potem se je v javnosti že napovedovalo, naj bi bilo to za slovensko kmetijstvo bolj usodno kot prodaja ljubljanskih mlekarn hrvaškemu Dukatu oziroma francoskemu Lactalisu. Skoraj vse kmetijske zadruge so njene komitentke in prek nje gre polovica vseh subvencij kmetijstva. Mi smo neke vrste zadružna banka in praktično večina zadružnih bank po Evropi je v lokalnem lastništvu. Zakaj? Zato, ker bolj poznamo pač to lokalno okolje, lažje se prilagajamo in tudi hitreje odreagiramo. Ni rečeno, da bo kar vse propadlo, ampak se mi zdi, da nekako vsaka država poskrbi, da je to lokalno okolje nekako poservisirano, tako kot je treba, no? In mi se tega držimo in se trudimo. Dobili smo tudi zagotovilo, da Semenarna Ljubljana ostaja skrbnik slovenskih avtohtonih sort semen. Začenja se nekako tudi spomladanska sezona, torej tema je koruza, pa semenski krompir, pa vse ostale poljščine, ki so nekako aktualne zdaj za pridelovalce. Potem v drugem delu sezone spomladanske seveda prihajajo potem tudi vrtnine in vse ostalo. V letošnjem letu imamo kar nekaj novih izdelkov, pridobili smo tudi nekaj novih zastopstev v Semenarni Ljubljana, predvsem na področju poljščin, na področju vrtnin pa tradicionalno zmeraj v novi sezoni damo tudi kakšno novo sorto
v prodajo. Lahko pa se pohvalim, da smo v letošnjem letu, torej imamo v testiranju 4 nove sorte, ki jih bomo nekako prijavili tudi v Evropsko sortno listo, tako da bo Slovenija v letošnjem letu bogatejša za 4 nove slovenske avtohtone sorte. Stalnica zadružnih posvetov je postala tudi predstavitev časopisne založniške družbe Kmečki glas, saj je zadružna zveza, potem ko ji ni uspelo kupiti ljubljanskih mlekarn, zbrana zadružna sredstva preusmerila v nakup te družbe. Tisti bolj znobni bi dodali, da se od takrat naprej v Kmečkem glasu o zadružni zvezi še lepše piše. Če pa povzamemo besede enega od udeležencev po svetu, pa je takole. Res, da v zadružni zvezi ni vse povsem transparentno, dejstvo pa je, da uspešno deluje. Ja, za dobrim konjem pa se vedno kadi, da se le ne bi kadilo zaradi požara. Preteklo soboto so se mladi gasilci pomerili v gasilskem kvizu. Kopica mladih, znanja, željnih gasilcev in gasilk se je v prostorih osnovne šole Pirniče borila za najboljša mesta in uvrstitev na regijsko tekmovanje. Najboljši so domov odšli z medaljami. Letošnje občinsko tekmovanje v gasilskem kvizu so gostili v osnovni šoli v Pirničah, kjer so organizatorji poskrbeli, da je vse potekalo po planu. Zdaj je že kar dokaj utečena ekipa, tako da imamo dovolj, recimo, pomočnikov, da se to malo prerasporedi in je potem ta pripravljalni čas krajši. Včasih je pa bilo to zelo, zelo dolgotrajno delo. No, zdaj pa veliko že pripravijo, tako da zdaj imamo 13-tič že to tekmovanje in mislim, da je super. Otroci so tekmovali v 3 različnih kategorijah, pionirjev, mladincev in pripravnikov. Njihovi občutki med samim tekmovanjem pa so bili različni. Mi smo bili zelo tako, zelo nas je bilo strah, kaj bo, pa kjeri bomo. Sam pol, ko sem videla, da smo bili dobri, meni ni bilo več strah. In katere vse naloge morate danes upraviti? Kaj vse boste, v čem boste tekmovali? Šli smo dol na vozle, pa neke znakce, neki smo mogli teči, pa kviz malo. Kaj, v čem boste pa danes vse tekmovali? V vozlih, pa v testi, pa v znanju, pijanju. In česa se najbolj bojite? Testov. Kaj pa ste se kaj novega naučili v tem času, ko ste se pripravljali na kviz? Kdaj se je ustanovilo prvo gasilsko društvo, pa kdo je zavetnik gasilcev, pa kje je ta muzej od gasilskih muzej. Vrmetniki. Kaj vam je najbolj všeč pri gasilskih, zakaj sploh hodite na gasilskih? Zato, ker je dober. Ja, dober, pa pač lahko si veliko aktiven. Pa na tekmovanjah hodimo. Kakšni so pa mentori? Dobri, zabavni, smešni. Tekmovali so v različnih disciplinah, prav posebnih težav pa pri tem niso imeli. Zanimanje za takšna tekmovanja pa je vsako leto zelo veliko. Tekmuje 27 ekip, kar je zelo dober. Jaz sem ponosen, da je uspel pač mentorjem pa tem po društvih zbrati toliko otrok. Naučijo se pa zelo veliko stvari, veliko recimo tukaj pri kvizu teorije, ki jim zelo prav pride tudi v splošnem življenju, pa tudi, če bojo nadaljevali svojo gasilsko pot pri gasilcih. Zmagovalce čaka uvrstitev na regijsko tekmovanje, najboljši so domov odnesli medalje. Prehodni pokal pa so letos z najboljšo skupno uvrstitvijo vseh ekip domov odnesli gasilci iz Sore. Po posameznih kategorijah so slavili pionirji iz Sore, mladinci iz Spodnjih Pirnič, Vikrt Zavrha in pripravniki iz Sore. V dogajanje ob kulturnem prazniku se je seveda vključila tudi knjižnica Medvode. Mi pa smo bili v knjižnici že prejšnji četrtek. Obiskali smo namreč tiste najmlajše medvoščane, ki so prišli na Medvodkove igralne urice. Te se namreč izvaja vsak prvi četrtek in so namenjene otrokom, ki ne obiskujejo vrtca, pa tudi šole še ne. In tako ob besedi in igri spoznavajo svoje vrstnike.
Tudi letos vsak prvi četrtek v mesecu v dopoldanskem času v igralni sobi Medvoške knjižnice najmlajšim Medvoščanom, njihovim staršem ali pa starim staršem ponujajo Medvodkove igralne urice. Medvodkove igralne urice smo uvedli v knjižnici Medvode za otroke, ki še ne hodijo v vrtec oziroma ne hodijo v vrtec. To so pravi, niso nekje vključeni v kakšno institucionalno varstvo, zato da bi bilo tudi zanje možno, da se vključujejo, da se povezujejo z vrstniki, da se vključujejo v skupino in so starši oziroma stari starši ali pa kdorkoli otroke pripelje, so zelo hvaležni za to, da imajo to možnost. Pri nas v knjižnici je pa tudi precej igrač in jih na ta način tudi ponudimo uporabnikom, da lahko koristijo to. Medvodkove igralne urice so torej namenjene otrokom, ki ne obiskujejo vrtca oziroma še ne obiskujejo šole in jim tako omogočajo druženje s svojimi vrstniki. Izhajamo vseeno iz knjige, iz literature, zato vedno na začetku povem kakšno pravljico ali pa pesmico, deklamacijo, nekaj, kar je povezano s knjigo. Potem pa gradimo na tem, kar ustvarjamo in nekako izhajamo iz te literarne predloge. To je nekako vodeno, potem pa je prosta igra, kar se otroci nekako sami izberejo, kakor se zaigrajo in tudi kolikor časa želijo. Medvodkove igralne urice se izvajajo enkrat mesečno vse od oktobra do maja. Medtem pa so v knjižnici Medvoda otrokom prav vsak dan na voljo številne igrače. Do zadnje čase je velik porast obiska v igralnici, no, tako da smo zelo veseli, da so starši izvedeli za to možnost in da jo tudi koristijo. V nedeljo je v Prešernovem gledališču v Kranju potekalo izbirno tekmovanje za plesno tekmovanje Dance World Cup, ki bo letos konec junija potekalo v Nemčiji. Organizacija je bila ponovno zaupana baletni šoli Stevens in po tradiciji nas niso izneverili niti njeni učenci. Uradni podatki, koliko od njih jih bo nastopilo na finalu, bodo znani ta konec tedna. Dance World Cup je plesno tekmovanje, na katerem tekmujejo učenci zasebnih šol, zavodov, društev in klubov v različnih plesnih zvrsteh iz več kot 35 držav. Finalno tekmovanje, na katerega se uvrstijo vsi plesalci in skupine, ki zberejo več kot 70 točk, bo letos potekalo v Offenburgu v Nemčiji in sicer od 24. junija do 1. julija. Organizatorji plesnega svetovnega prvenstva so izbirno tekmovanje za Slovenijo ponovno zaupali baletni šoli Stevens, ki se tako s pripravami sooča kot organizator in kot uspešen udeleženec. Organizacijske so se začele julija, lansko leto, ko nas je DVC ponovno zaprosil, da organiziramo izbirno tekmovanje za Slovenijo. Tako da, kar je organizacije bilo takrat, samo delo oziroma izbira celega moštva, ki smo danes tukaj, je bila pa konec oktobra, delo se pa pričelo en dan po Božičku. Na programu nedeljskega izbirnega tekmovanja na odru Prešernovega gledališča se je zvrstilo 34 točk v različnih plesnih zvrsteh. Klasični balet, sodobni ples, fusion, modern jazz, show dance, hip-hop, street dance. Imamo 6 drugih šol, 6 cele Slovenije so prišli, so bili tudi že pred leti tukaj, tako da stalni gostje, bom rekla. Še žalostni smo skozi to, ker pač ni še več povpraševanja po eni takem tekmovanju, ker šole bolj malo nastopajo v primerjavi z našo šolo, pa bilo mogoče tak en let out, rečemo, mladini. To je tak en motivacija za naprej, ne? To je tudi pri naši šoli, to je en tak zagon, to je ena taka vnema delovna, da nas pustijo pol zlepa. Več kot polovico točk so pripravili prav v baletni šoli Stevens. Skupinsko imata čez Andy pa Manca. Manca je za Fusion Ball se skupinsko posvetila. Andy vstaja klasik. Jaz imam pa prstem iz pr solo duetih modern posod skorno. Tekmovalce je letos ocenjevala tričlanska žirija v sestavi Christophe Chateau, ki ga je poslala organizacija DVC, Rita Bartels iz Belgije in solistka ljubljanskega baleta Rita Polači.
tričlanska se nam pa zdi res realna, zato ker dva nekako pol tiste točke se ne morejo tako lepo zravnati, pravimo mi temu, ne? Tako tri glave pa tri oči pa, oziroma šest oči pa malo več vid, pa drugače vidi. Ne? Da bi se tekmovalci uvrstili na finalno tekmovanje, morajo zbrati vsaj 70 točk. Te točke, kaj vsebujejo? Vse. Od A do Ž, od baletne copatke do kostuma, do frizure. Kategorije ocenjevanja so pa najbolj pomembna, so pač tehnično obladanje, poslušanje muzike, če se muzikalno pleše, zahtevnost koreografije, izraznost doseže 20 točk, tako da morajo vsi nastopajoči, da tudi en odziv publiki prijeten. Ne? Tako da jaz mislim, tle pri plesu je celota zelo, zelo pomembna. Ne moreš kar zgolfati nekaj. Pa živa predstava je. Ne? To smo eni redkih šol oziroma redkih držav, da organiziramo živo tekmovanje. Večje države posnamajo DVD, pošljajo na izbirno tekmovanje in tam komisija odloči, a bojo tekmovali, a ne, to je čist nekaj drugega. Ne? Baletna šola Stevens doslej ne beleži odlične rezultate le na izbirnih tekmovanjih, ampak tudi kasneje na finalnih. Lansko leto so se namreč iz finalnega tekmovanja na otoku Jersey vrnili s kar dvema medaljama, zlato in srebrno. Je vsako leto lažje ali vsako leto težje glede na pričakovanja? Z moštvom, ekipo, ki delamo, moštvo rečem, ekipo, ki delamo, zahteve njihove, standardi njihovi so čedalje višji, moji so čedalje bolj zahtevni. Bom pa odkrita, da moja zmaga njih na odru je takrat, kad naredijo, tako kot smo zmeneni, pa da mečkan uživajo. Ne? Tako da tle pri teh tekmovanjih, pri plesu je zelo težko. Uradne rezultate nedeljskega izbirnega tekmovanja bo organizacija DVC posredovala ta konec tedna. Ste v zaodrju, gledate na odr, tista prva ocena do sedaj? Za mene osebno odlična. Ta vikend je v medvoški športni dvorani potekalo člansko državno tekmovanje v badmintonu. Medvoški badmintonisti že nekaj časa dokazujejo, da spadajo v sam vrh slovenske badmintonistične smetane. Tudi tokrat so v domači dvorani navdušili in nanizali izjemne rezultate. V soboto 4. in nedeljo 5. februarja je v medvoški dvorani potekalo državno tekmovanje v badmintonu za člane. Kot smo že nekako navajeni, so medvoški igralci bili na koncu vikenda v vrhu vseh kategorijah. Najbolj pa sta izstopala Miha Ivanič, ki je v moških dvojicah z Andražem Krapežem postal absolutni prvak. Samostojno pa je dosegel tretje mesto, ter v ženski kategoriji Ana Marija Šetina, ki je v mešanih dvojicah skupaj z Urbanom Turkom prišla do zmage, v ženskih dvojicah je zasedla tretje mesto in na posamični tekmi postala državna podprvakinja. Jaz sem imel prej še single, mešane dvojice, sem bil kar malo razočaran, no, nad svojimi igrami in vse, tako da pol sem se res nekako zbral sam za to tekmo, rekla sva greva zbrano, boljša sva in uresničila sva vse, tako sva se dogovorila in je bila zmaga zelo, zelo gladka. Finalna tekma je bila kar naporna, ker sem igrala prej že toliko tekem, tako da sem sam želela čim bolj se še zgon do konca, sam mi ni ratal, tako da je bila predobra na koncu. Dodaten pritisk za domače tekmovalce pa je bilo to, da je tekma potekala v dvorani, kjer preživljajo vsak dan po več ur. Je veliko boljš, kot kjer druge, malo te dvigne, če si že na tleh, pa že za publiko moraš se bolj potruditi, ne? Tako da je ful boljš. Ful ja, mogoče singlih. Nisem neč mogoče, definitivno sem podlegel pritisku. Domača dvorana, prvič realna šansa, da bi lahko zmagal člansko državno in enostavno ni šlo, preveč nervoze. Tele dvojice pa so bile res, res vrhunske. Tekme v medvoški dvorani so v primerjavi z ostalimi tekmami na zelo visokem nivoju. K temu pripomorajo tudi izkušnje iz velikih tekmovanj. V dveh dnevih se je za najboljša mesta potegovalo približno 70 ljudi. Ker se je začelo tekmovanje z kvalifikacijami, potem pa se je nadaljeval glavni turnir, tako da glede na izkušnje, ki jih imamo z organizacijo, je potekalo gladko, bili smo pa tudi kar zadovoljni z udeležbo na samem državnem prvenstvu. Koliko tekmovalcev pa, če mogoče veste, je tekmovalo vse skupaj? Ja, pri moških je nastopilo 45 igralcev, pri ženskah jih je bilo pa 25. Ja, veliko bolj organiziramo po mojem dvodah, čeprav to drugo je to redo. V prihodnosti pa se bodo naši badmintonisti pomerili tudi na težkih mednarodnih tekmah, kjer pa imajo visoke cilje. Zdaj, čez dobre dva meseca me čaka še mladinsko evropsko prvenstvo v Franciji in vse treningi so podrejeni temu, priprave so se začele že v bistvu in cilj bo medalja.
V Valburgi je prišlo do prometne nesreče zaradi nepravilnega prehitevanja, povzročitelj je po dogodku pobegnil. Medvoški policisti poročajo tudi o tem, da so obravnavali kaznivo dejanje ponarejanja negotovinskega plačilnega sredstva v tujini na škodo občana. V Sori pa so morali posredovati pri sporu med očetom in sinom. Prihodnji teden bodo policisti poostreno nadzirali voznike tovornih vozil in avtobusov ter prevoze otrok. Seveda pa to ne pomeni, da ostali vozniki ne boste pod drobnogledom, zato vozite v skladu s predpisi in primerno razmeram na cesti. Lep vikend vam želimo v uredništvu televizije Medvode. Spremljajte dogodke po naši občini ali pa vsaj našo naslednjo informativno oddajo. Že od nekdaj v četrtek zvečer. Nasvidenje.